Kako do čistega doma brez prahu? Jože ve. Z novim revolucionarnim baterijskim sesalnikom Bosch Unlimited. Številnimi dodatki lahko očistiš vse vrste umazanije. Čisti vse, od tal do stropa, papulice, kavč, parket, preproge, v glavnem čiščenje 360 stopinj. Pa seveda lotiš se lahko tudi notranjosti svojega jeklenega konička. Sesalnik Unlimited je seveda brezžičen, tako da je konc spotikanja čez kable, baterija je pa tako močna, da te nima kaj skrbeti. Vse skupaj pa je še lažje s hitrim polnilnikom in z izmenljivima baterijama. Ena se polni, druga je v uporabi. Pa baterije so kompatibilne tudi za ostala Bosch električna orodja. Imaš doma hišnega ljubljenčka? Nadgrajena izvedba ZOO je razvita posebej za živalsko dlako. To je pa res dober. Ja, vedno je povsod s sesalnikom Bosch Unlimited. Tako, zdaj pa pojdi na mimo vrste.